Ste pričakovali takšen rezultat? Svojega osebnega, ja. Glede... Sploh v zadnjih dnevih, glede na to in ja, niti nisem bil presenečen. Niste. Kaj pravite na zmago gospoda Jankovića? Enako, zadnji dnevi so kazali ta trend, mašinerija je delala in jaz mu želim vse najboljše na njegovi nadaljni poti. A kaj ste pa želeli ljudem sporočiti svojo kandidaturo za župana? Predvsem se hotel to povedati, da tudi obstaja druga alternativa. Nas ljudi, ki smo v tem kulturnem menedžmentu, ki delamo izključno javno dobro, za skromnimi sredstvi, za skromnimi vsemi svojimi aparati. In da ljudem sporočimo, tukaj smo. Pridite do nas, smo že tiste nekaj dobrega, da ni samo negativa, finance, levo, desno, gor, dol, kar trenutno je, pripeljalo do tega, da je ta depresija in apatija, da je tako nizka udeležba v samem Ljubljani.